Mladi Italijani, ki so spleta ilegalno prenašali glasbo in filme, dobivajo položnice. Gre za posebno direktivo Evropske unije. Mladi protestirajo. Kazni kmalo tudi v Sloveniji. To je laž, ki smo si izmislili v oddaji Osvežilna fronta. Na spletu smo našli nekaj fotografij in štirje dijaki gimnazije Lava so za nas programirali spletno stran, ki spominja na enega od slovenskih portalov. V današnjem svetu je programiranje dokaj enostavna stvar, ki jo znaš skoraj vsak drug človek. Postaviti neko spletno stran ni preveč zahtevno, kar je pa zahtevno postaviti neko kvalitetno stran za kvalitetno vsebino. Definitivno, če se gre za lažne novice, je to dokaj preprosto opravilo. Recimo za tole spletno stran smo potrebovali en vikend. Lažno novico ali laž smo objavili na spletu in delili na družbenih omrežjih. V dobrem tednu dni je bila lažna novica Osvežilne fronte deljena več kot 120-krat. Pod delitvami na družbenih omrežjih pa so ljudje komentirali zelo čustveno. Recimo, kot vedno so tudi tokrat pokazali, da rešujejo problem, ki ga ne razumejo. Nekateri pa so novico prepoznali kot lažno. Prvič, kliknemo na povezavo in preberemo. Drugič, preverimo povezave na strani. V našem primeru nobena povezava ne dela. Tretjič, preverimo, ali je v novici poročal tudi kakšen drug verodostojen medij. Četrtič, kliknemo na snopes.com, ki preverja lažne novice. Petič, s pomočjo orodja Google Images preverimo, ali je bilo slikovno gradivo že kje uporabljeno in ali je spremenjeno. Skratka, možgane imamo zato, da jih uporabljamo. Če vam je bilo všeč, itak da vam je bilo, potem lajkite, pa šerajte, ker... Če deliš, dobiš.